Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Odjeknilo je tudi v našem lokalnem časopisju. Ena izmed patrulj prometne policije tukaj v našem mestu pogreša avtomatsko puško Hekler in Koh. Gre seveda za orožje, ki je lahko zelo nevarno, kot vsako orožje v nepravih rokah. In zato sem ta trenutek na policijski postaji tukaj v Mariboru z komandirjem in policajem, ki je takrat tiste usodne noči oziroma večera tudi očitno izgubil tole puško. Če jo je, seveda to bomo danes poskušali ugotoviti. Gospod komandir, dober dan. Zdravo, čujte, jaz bi na tem mestu lepo prosil, da nekaj brezpotrebne panike ne vzganjamo. Ker to ni usodno, to se ni nič zgodilo, noben ni umrl. Gre za pač neki trenutni primankljaj. Jaz verjamem, če to ne bi to časopisje zdaj objavilo pa na neki veliki zvon, da bi mi vse to notranje rešili. Ker morate vedeti, da to verjetno gre po vse verjetnosti za kako šalo, ki je malo preresla, ki je malo prerasla meje dobrega okusa in bo to nam z druge postaje ali vrnili. Ali mi še zdaj tega dejansko nismo niti šteli, lahko da je to na broju, pa ona dva pač nimata. Ker pred dvemi, tremi leti nam je tudi en teden recimo ta policijski kombi, tako imenovana kareta manjkala, pa mi niti vedli nismo, pa so nam pol staborske, ko so not neke babe slikali, pa nam poslali po mailu, pa so nam kombi tudi vrnili. Tako da možno, da to da puška neki je. Vse pravim, mi ne, ker to tako zgubljamo, pa damo z rok, tako da, to je zdaj brezpotrebna panika, ne? No, zdaj pa imamo vseeno tu napisanih par znanih dejstev, no, kaj vemo, zdaj recimo, da se je mogoče po točko A izgubila puška na strelišču, recimo, ne? No, prvič je to mogoče, drugič je po točko A, tretjič je to bedarija, ker če bi policista pozabila na strelišču to orožje, je tam še vedno neki upravnik, ki gre zadi in to pobere in to ta upravnik ima, tako da to, dajmo to možnost izključiti, ker zdaj policista nista, ker tako nista imela nič žela sta na strelišče. Čujte, to je vse vodeno, zapisnik, ono, to ta puška, to ono, sem pa tja, tako da. Čujte, komandir? A, dober dan tudi vam. Ja, to je en od policistov, ki je bil takrat odeležen, ja, povej. Kaj upravnika ima toto središče? Kaj sem ti jaz mogoče rekel, da kaj poveš ti? Ja, no, ker ko smo mi tam šla, mrte veje smo zadnja šla, ker to je že tema se delala. Franca je še na fazana glik spusta. Dobro, daj počakaj. No, to ni dalje. Ha, ni. Torej, pod točko B recimo je opcija, da je tudi z avta zginilo, ne? Pa čujte, pa dajte, pa kak verjamete tem napisom? Ko se patrolira avto zaklenjen? Ja, ni res, kaj pa če se ravno pa zunaj, pa... Kaj ste vi policist? Iz avta ne more zginiti nič. Kaj se vi govorite, torej teoretično lahko radar vkrade, tudi nekaj tak srat, no. No, se že dogajalo, verjetno, ne. Čujte, puška niči gumi, da bi tak zmanjkala. Čujte, komandir, to se zmotili, ker odkrat smo si ključe no zaklenili, ste nam ukaz dali, da nas smemo zaklepati. Ja, čuj, kaj sem te vkrat, ni, to ni tudi, kaj boš neho ti, ni možno. Policij, zdaj mirno. No, pa še recimo cel kakih gostilni, recimo, da je... Čujte, kaj ste vi blesavi? Pa kaj te to ta fama, to kroži, kaka gostilna? Zdaj, ni časa. Oni morate imati kazni pisan mandatne, to je delo, proračun polni, zdaj nima časa, kaka gostilna. Lepo vas, prosim. Ja, no, ker... No, komandir... Ja, no, kaj je s tabo? Komandir, na zadnje, ko se spomni, smo šla k Marici. Pa kaki Marici? Ja, no, v gostilno, takrat smo šla samo na, za konec šihta, smo šla na kavo, samo ni Marica, Marica je fair, ona bi poklicala. Ker za eno novoletno čago, ko smo imeli, smo pištole tam pusila, pa je če štiri dobro, daj, marš iz pisarne ven, govedo. Se to ni, v glavnem, puško mu najdli, to imamo mi prešteto. Aha, ja no torej, samo malo, če imate prešteto, pa pravite, da verjetno ni zginila, to potem nekaj ne štima. Ne, ker je problem je, ker vedno je nekaj patrul vuni, ne, pa mi ne moramo to prešteti, vete kaj, ne, nijemo mi človeka, ko bi po vseh patrul... Se pa te ni toliko, policajo pa toliko kosa rožja. Čujte, mi lahko gremo štet, kaj je noter, pa kaj so patrulje, tak, ampak ko greš ti okrog, pa recimo na tabor prešle, da sta dve puški, tam se oni s tabora že premakne na tezno, pa imaš dve viška, tako da ni to tako enostavno. Ja, verjetno res ne, to je bila še ena resnica do naslednjič. Ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor ne je bilo Milana.